Evo, naše bazilike bo šle zelo lepo v gredo. Tukaj so paprike. Še nekaj ostalo za drugo gredo, bo treba še jih narediti. Vsaka paprika rabi en square foot, se pravi 35 na 35 cm približno. Se bo malo boljš videlo, samo sekundico. Evo, ta greda je zdaj pripravljen za sajenje bazilike. Kakor vidite, sem že luknjo pripravil, se pravi greda, ki je široka 70 cm, sem je dal po polovici razdelil na pol. In potem še na vsakih 35 cm imam oznako tukaj na vrvici in z palico označim tako imenovani square foot, kakor ga imenujemo po angleško. Se pravi, in ta določa, da nekje damo od 2 do 4 sadike bazilike na en ta square foot, se reče 35 na 35 cm. Evo, takole izgleda. Še ostali vrt malo pokažem. 200-letna čebula se bori počasi. Petršilj zelena. Špargli, petršilj še na novo. Koloraba. Čebula je pokukala zelo lepo ven. Evo. Koloraba, zelje. Zelo lepo. Tukaj imamo blitvo. Tole je nekaj petršiljček bogi. Rdeča pesa. Tamle pa por pa zelje. Še naprej. Tukaj imamo pa blitvo. Zelje pa por tam na drugi strani. In še zadnja. Por. Solata. Zelje, kakšne lepe glave se že delajo, super. Kodrolistni ohrot bo že počasi nabirati, se pravi, nabiramo samo tele take liste. Super za vjuhico, za solato, kakor kdo želi. Solata bo že počasi za obrat. Naj še en trik povem, jaz solato takole obiram, torej zunanje liste odtrgujem, samo stran režem glav, zato ker potem lahko to solato uporabljate 6 tednov, a ne? Če pa odrežete, morate pa takoj drugo noter dati. Tako da tole bomo zdaj že nesli kokoškom. Boste videli, kako kokoške uspevajo. Evo. Tukaj se pripravlja k neurju. Zdaj pa bo deževalo, danes je počcana zofka. Evo, še jajčevci čakajo, pa sivka. Še tole kokošem odnesemo. Dobar dan. Če bomo kar tle dal. Našim terminatorjem, dinozaurom. Dobar dan, živjo. Čaki, čaki, počasi, počasi. Evo jih. E, dobra solatka. O? Ste čist zmešane na solato, o? Ja, lepe ste, super. Super. Hrane še dovolj, voda je sveža. A vidno, da se je že podelala noter, očitno. Treba zrihtati. Pa se lotimo v bistvu presajanja bazilike na prosto. To se 15. maj, pogledajte, kakšne hude korenine imajo. Se že malo bile skoraj v stresu. Se pravi, ena, čeprav sta dve, no naj bo, gre sta na eno jamico sadilno. Poglejte to. So že res zadnji čas, ne, da se jih da na večji prostor, da imajo možnost rasti naprej, tako kot se šika. Evo, in tako bo šla cela greda lepo. Imamo potem tudi zelo lepo urejeno. Za pogledate zelo lepo, no, tudi potem vrt, ker je vse nekako v liniji, če pogledate. In vsaka rastlina ima potem ravno dovolj prostora za rast, pač odvisno od rastline. Paradižnik rabi en tak square foot, ne, se pravi en tak kvadratek, pride samo en paradižnik, recimo ena paprika. Bazilika smo rekli, da je od 2 do 4.
Buča rabi recimo dva taka, bi rabil pol na sredino je posodite, ne bi nič, prav nič drugega, ker samo eno bučo na dva ta kvadrata posodite recimo, ne. Če se boste lotili te tehnike, je zelo fina, je že več let uporabljam in tudi polažji pregled nad vsem, tudi za plevel in za vse. Tako da hvala za ogled, ostanite še naprej z mano, pa se vidimo. Evo, tole so posajeni jajčevci, da tukaj, da je pa, sprav tukaj naprej pa bazilika, sprav 4 na 1 square foot, kakor smo rekli. Tako. Spretli so paprike na sveže posajene, 1 square foot, torej 1 na 1 square foot, petršil enako, s tem, da je tle multisojn, se pravi je več sadik, v enem pa se bo pod razrasel. Kar ne, pestro. Kaj rečete, napišite v komentar, če vam je všeč. Se ne moram verjeti, že kar 17 gret je ratal, pa še bojo nastale, se pravi še zagotovenih 12. Tako da bo to kar lepa številka na konc koncev. Evo, vse so že polne, lepo uspevajo. Smo na blokah, na nekje 750 metrov od morske višine, tako da tudi tukaj malo hladnejš načeloma, ampak se ne bomo preveč pritoževali. Tako da imamo dobre izkušnje z blokami, tako da sem prepričan, da bo v redu tudi letos. No, pa lepo pozdravljeni, do naslednjič.